Današnji prispevek o kulturi so pripravili v knjižnici Ivančna Gorica. V tretji predstavitvi Jurčičevega dela smo vam pripravili nekaj besed o njegovem novinarskem delu. V Jurčičevem letu namreč praznujemo 150 let, kar je postal urednik časopisa Slovenski narod. 29. maja, ko se je to zgodilo, praznujemo v Ivančni Gorici celo občinski praznik. Zavedamo se namreč, kako pomembno je bilo to za slovenski narod. Kako se je to zgodilo, je njegov somišljenik in sodelavec zapisal v spominih v Ljubljanskem zvonu iz leta 1888. Gre za doktorja Josipa Vošnjaka. Stare časopise boste našli tudi sami, če se boste malce potrudili na spletnem portalu The Leap ali Camry. Prav tako sem storila tudi jaz in si izpisala nekaj Vošnjakovih besed. Tisto noč, ko je umrl Tomšič, vzbudil sem se proti navadi pred polnočjo, kakor bi me kaj splašilo iz spanja. Vso uro nisem mogel zaspati in bilo mi je tako težko pri srcu, kakor da bi se mi bila pripetila kakšna posebna nesreča. Zjutraj, ko pa sem stopil iz hiše, prišel mi je naglo naproti solastnik tiskarne s telegramom v roki. Tomšič je umrl, reče vas razmurjen. Kaj nam je početi? Kje dobimo novega urednika? Če ne, moral bo narod ponehati. Ko sem se po tej žalostni vesti, ki me je silno pretresla, malo pomiril, odgovoril sem. Naslednik Tomšičev ne more biti noben drug, njegov Jurčič. Kot smo že lahko izvedeli, je bil Jurčič v marsičem prvi. Tako je napisal prvi slovenski roman, črtico, novelo, tragedijo. 10 let pa je delal tudi pri prvem slovenskem dnevniku, Slovenski narod. Še danes novinarji za svoje delo prejmejo Jurčičevo priznanje. Novinarsko delo je takrat potekalo v izredno slabih pogojih. Večji del je Jurčič spal kar v prostorih uredništva. Tako je tudi to opisal malce šaljivo Josip Vošnjak. Zadaj je bil nekaj taman kot in tam sta spala urednika. Šlo je še za obdobje, ko sta skupaj delala s Tomšičem v Mariboru. Ali na posteljah ali nekaki stari zofi. Nisem videl, ker je zavesa zakrivala ta kot. Pogledati za zagrenjalo pa zagotovo nikogar ni mikalo, kdor je videl genialno razlako in smeti v prednji sobi. Sicer pa gotovo poznate tudi tole zbirko knjig. Najdete jo v knjižnicah, če po sreči še na kakšnih knjižnih policah pri starših, starih mamah in pa mogoče na kakšnem podstrešju. Gre za zbirko zbranih del slovenskih pesnikov in pisateljev. In tukaj je tudi, in v njej je tudi ta kup Jurčičevih del. Si predstavljate, da je vse to napisal v 37 letih življenja. V tej zbirki je tudi 11. zvezek, v katerem pa je veliko političnih člankov, v katerih pa največ obdeluje predvsem nemškutrstvo oziroma ponemčevanje oziroma piše o tem, kako se je boril proti ponemčevanju v Avstro-Ogrski monarhiji. Še najbolje črtil domače izdajalce. Članko z naslovom Naš jezik zapiše takole. Vedno nam očitajo, da naš jezik še ni razvit, da je še komaj na prvi stopni razvijanja. In to godejo ravno s tistim farizejskim licem danes, kakor so pred 10 leti ali prej. In kar ti velikani nemčevalstva rohne po svoje, to čujemo v drugi obliki mestnega filistra in sicer potujenega zapeljanega domačina. Oblastno in surovo o našem jeziku soditi, kakor o beraškem, neugodnem, nerabnem. Mi trdimo, da je naš jezik razvit kakor katerikoli, da se pa tam, kjer terminologija ni še domačena, da razviti po svojih naturnih pravilih in po svoji gibčnosti tako, kot vsak drug jezik. In še takole piše, žali Bog, da pošteni niso naši protivniki,
kajti uboštvo našega jezika jim je samo izgovor, namen jim je politična germanizacija. Kot boste videli že tudi po Kazalu, gre za več takih političnih člankov, njihovi naslovi pa so denimo ali je naš narod demoraliziran ali neveden, Bog nasvaril takih prijateljev, narodnostni boj Slovencev in novi položaj, nemški jezik in minem škuter ali Nemce nikdar ne volimo, ali pa denimo preganjanje slovenskih profesorjev, kjer opisuje, kako so naši slovenski profesori ostajali brez služb in so jih zamenjevali nemški. Upam, da smo vas s temi drobci navdušili za branje v našem rojaku. Še bomo izvedeli kaj o njegovem novinarskem delu. Bodimo raziskovalci, zgodovina se ni začela včeraj. Poleg tega Jučić piše tudi aktualno in veliko tudi za današnje razmere. Spoznajmo ga.